Gledate Gorenjska poročila na GID TV. Obisk na lanskoletnem dogodku je bil zelo dober, zato smo se odločili, da ponovimo ta dogodek tudi letos. Glede na lanske izkušnje smo letos nekoliko spremenili in prilagodili program, ker nismo hoteli ponavljati vsebin iz lanskega leta. Tako smo nekatere dogodke, ki so bile lani, smo jih letos nadomestili. Lani je bil večji poudarek na same znanstvene tematike, tako smo pripravili razstavo Prirodoslovnega muzeja Slovenije. No, letos zaradi stroškov in tudi zaradi samih stroškov te razstave nimamo, ampak smo jo nadomestili pa z domačim planetarijem Astronomskega društva Nova z Jesenic, kjer se lahko obiskovalci prireditve vsako polno uro so si lahko ogledali sprehod skozi vesolje, so jih astronomi seznanili z vesoljskimi objekti, s planeti, tako da je bilo tudi zelo zanimiv dogodek. Tudi razstavljavcev je nekoliko manj letos zaradi same specifike trga znanosti in pa znanstvene fantastike oziroma fantastike se očitno nekateri soočajo z težavami, tako da so nekateri že zaprli podjetja, odpirajo se nova, tako da smo nekako tudi tukaj so se pokazale nekatere pomanjkljivosti. Sicer smo pa pripravili tudi delavnice za otroke, ki se jih vidi tudi za nami, za otroci so tudi kar zadovoljni s temi delavnicami. Po popoldanskem času pa smo pripravili pa tudi vrsto dogodkov z področja tako literature kot tudi prevajalstva, nekoliko bolj posvečene sami znanstveni fantastiki. V 13. uri pogovor s prevajalko legendarnega poljskega pisatelja Stanislava Lema, ki se prevajajo njegova dela pospešeno v slovenščino. Potem z Ivanom Cepancem Teglo, metalcem, poznavalcem metalskega področja, o povezavi heavy metala in pa znanstvene fantastike. Potem žal nam je eden od predavateljev zbolel, tako da smo tisto nadomestili potem z nagradnim žrebanjem naših nagrad, kjer smo med obiskovalce podelili kar lepo število književnih del. Potrudimo se, želimo si, da bi do leta 2019, ko bo meteorit Jesenice praznoval 10. obletnico padca na Planski vrh na Mežakli, da bi to postal prepoznaven velik dogodek, ki bo lahko tudi Jesenicam prinesel neko novo vsebino, tudi nove obiskovalce, turiste. To je naša želja in nekako v to smer se tudi trudimo. Kako ste poskrbeli za najmlajše, ki jih vidim tukaj? Za najmlajše smo poskrbeli serijo 2 otroških delavnic, poleg tega je pa tudi najmlajšim posvečen planetarij v notranjosti, kjer lahko spoznajo najbolj delovanje našega vesolja oziroma našega osončja. Tisto se mi zdi, da je zelo poučno, zelo izobraževanju namenjen dogodek. Tudi v večernem času pa pripravljamo še tudi opazovanje zvezd in pa planetov, se je pripravili na parkirišču za gledališče Antoneta Čufarja. Tam si bodo pa lahko tudi skozi teleskope ogledali nekatere planete, tudi druge vesoljske objekte.